Ми да се не знаеш, но ми сме ге записали. Маруша, да знаеш, па не ми сме пришли, а не? Само и първи сме върсти. Скоро. С Гена, а ти си с Деми? Да. Добър, добър сме грища. А, това не е все. Добър да е победен, ако поре ми да поре. 90. Вземи, че беше. Ти да, ти понови, да съм пак си, а не? Pa da nismo definičeni, onako kje je već. U nije smo vidio oko pravica, no? Raj, naš slogan je Raj kasnej, kakašna nesreća. Lepo na vatu kažemo, da vozniki sedijo tako dost ležerno, a ne? Takole nekako, pa kjer imamo še naslon, še takole roko gor, a ne? In to je vse v redu, dokler se nič ne zgodi. Če se pa kaj zgodi, se pa ponovadi vozniki skoraj v 95% odločamo za to, da bomo najprej izvedli manevr zaviranja. In potem tako zaviranje izgleda takole, lejte. Kaj se je zdaj zgodilo? Noge so stegnene, skoraj ne dosežem več pedalov, z rokami pa ne dosežem več volanskega obroča. Se pravi, zaviram zelo slabo, ker stegnena noga nima moči, ampak samo pokrčena. Z volanom, z rokami pa ne dosežem več volana, zato ne moram nič več manevrirati. Pa če začnemo s pravilnim sedežnim položajem, vedno je osnova to, da se boste v sedež najprej usedli. Se pravi, rit je treba potisniti v sedež. Koliko hrbtni naslon naprej nastaviti? Lejte, čisto enostavno. Če je zdaj tale točka, kjer sedimo, pa tale točka, kjer imamo ravnotežnostni center, se pravi v srednjem ušesu, mora biti nekako kot 90 stopinj. Pravilna uporaba varnostnega pasu. Ponovat vas večina naredi takole, potegnete pas čez, se zapnete in to je to. A ne? Ta pas zdaj, bom rekel, za policista je dovolj. V primeru nesreče pa lejte, kaj se zgodi, pas zategne in ker vi pasa niste zategnil, ta pas ne naredi več, da izpraznemo žepe. Se pravi, kakšni kuliji, pa kakšni mobiteli ali pa piloti, to ne sod v te žepe. Tudi ključi, a ne, v teh žepih ne, zaradi tega, ker če vas tule pas zategne, vas lahko poreže v predelu dimlja in hitro lahko skrvavite. Čez, damo v zaponko in pas potem potegnemo na tej strani skozi, tako da vam je malo neprijetno in pas spustimo. To je rekel, da je bil tako za pohvalo dober. Ti. Pa ti. Oj, oj. Težko je vse kontrolirati, ne, in to je sicer zabava, zdaj, ko gre pa zares, pa verjetno je malo še težje. Ja, tu se lahko naučim, ker nadzorovano okolje in vprašanje, kaj bilo pa to v resnici, ne. Maruša je imela 45, Goran je imel 35, Robert je imel 48, Boštjan 44, Matice 51, Vlado 49, Štern, nismo si zapisali imeni. Ok. 47, Damjan je imel 31, Sebastian je imel 35, potem nismo zapisali, ja, 40, Barbara 57, Jermanov je imel 41, Tomas Globočnik 43, pa ta zadnji voznik 39.
Maruša, ti boš lahko vozila avto ali pa kombi, ni problema. V bolj deževnih dnevih. Tako. Dirkaš, dirkaš, ne dobiš več avta, ni variante. Gume, me je že šla, Radka pa si šla. Malo sva prato že, ne? Fruštak bo šel ven.